Na letošnji maturi najvišji odstotek uspešnosti za gimnazijo Celje Center, največ zlatih maturantov na prvi gimnaziji v Celju. Ob jubileju za obnovo celjskega letnega kopališča skoraj 500 000 evrov. Ob zaključku prvega festivala Celjski grad Veronika Deseniška. Nogometaši imajo še dobrih 10 dni priprav do začetka novega državnega prvenstva. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Dijaki in dijakinje, ki to šolsko leto zaključujejo svoje srednješolsko izobraževanje, so že seznanjeni z maturitetnimi rezultati. Dijaki, ki so opravljali poklicno maturo, so rezultate izvedeli že 6. julija, danes pa so se z uspehom, ki so ga dosegli z opravljanjem splošne mature, seznanili še dijaki gimnazijskih programov. Na Celjskem je bil skupen rezultat uspešnosti 95,1%. Največji delež uspešnih dijakov imajo letos na gimnaziji Celje Center, kjer je maturo opravljalo 85 kandidatov, od teh jih je bilo uspešnih 84. Povprečno število točk, ki so jih dosegli dijaki gimnazije Celje Center, je 17,5, imajo pa 9 od 11 zlatih maturantk, ki so prejele 22 od 23 točk. Tehniška gimnazija Lava je bila letos zelo uspešna. Od 124 dijakov jih je maturo opravljalo 123, med njimi so bili tudi 3 zlati maturantje. Na prvi gimnaziji v Celju je letos splošno maturo opravljalo 190 dijakov, opravilo jo je 181 kandidatov, kar je 95,3% uspešnost. Povprečno število točk je 22,54. Zlatih maturantov je 20, od tega ena dijakinja z vsemi možnimi točkami. K poklicni maturi na šoli za hortikulturo in vizualno umetnosti je pristopilo skupaj 39 dijakov, mature ni opravil le eden izmed njih. V spomladanskem izpitnem roku je poklicno maturo na srednji šoli za strojništvo, mehatroniko in medije opravljalo 166 dijakov, uspešnih jih je bilo 161. 69 dijakov je doseglo odličen uspeh. Med njimi je 15 zlatih maturantov, 3 pa so dosegli maksimalno število točk, to je 23. Zaključni izpit je v spomladanskem izpitnem roku na tej šoli opravljalo 57 kandidatov, zaključnega je opravilo 54 kandidatov oziroma 95%. 4 dijaki so opravili zaključni izpit z odličnim uspehom s pohvalo. K poklicni maturi na srednji zdravstveni šoli Celje je od programov skupaj zdravstvena nega, kozmetični tehnik in poklicno tehniškega izobraževanja pristopilo 226 rednih dijakov, od tega jih je poklicno maturo opravilo 219. Poklicno maturo na srednji šoli za kemijo, elektrotehniko in računalništvo je v prvem roku opravljalo 121 kandidatk in kandidatov, uspešnih jih je bilo 115. 9 kandidatov je prejelo spričevalo s pohvalo, od tega so 3 osvojili vse točke. Poklicno maturo na srednji šoli za gradbeništvo in varovanje okolja je v prvem roku opravljalo 41 dijakov, uspešnih jih je bilo 38. 12 dijakov je doseglo odličen uspeh, 3 dijaki pa so postali zlati maturanti z doseženimi 22 točkami. 2 zlata maturanta sta iz programa gradbeni tehnik, 2 pa iz programa okoljevarstveni tehnik. Poprečno število doseženih točk je bilo 15,2. Na srednji šoli za gostinstvo in turizem Celje je poklicno maturo opravljal 101 redni dijak in 8 odraslih kandidatov. Skupno je bilo uspešnih 91 dijakov, kar predstavlja 90% uspešnost. Spričevalo z izjemnim splošnim uspehom na poklicni maturi je dosegel en kandidat in sicer z 22 točkami. Na šolskem centru Celje, srednji šoli za storitvene dejavnosti in logistiko, je v spomladanskem roku opravljalo poklicno maturo 54 dijakov, uspešnih je bilo 47 dijakov. Ekonomska šola Celje pa ima letos pri splošni maturi 86% uspeh, pri poklicni pa 87%. Imajo pa letos na tej šoli 4 diamantne dijake z maksimalnim številom točk in 2 zlata maturanta.
Sredi junija se je začela nova kopalna sezona na prenovljenem letnem kopališču Celje, ki letos slavi 60-letnico delovanja. Ob visokem jubileju je celjski javni zavod ZPO Celje na objektu izvedel nekaj pomembnih investicij. Poleg posodobitve bazenske školjke je bazen dobil tudi nov prečiščevalni bazen, ki zagotavlja eno najkakovostnejših bazenskih kopalnih vod v državi. Celjski bazen je svoje kopalce na poletno osvežitev prvič povabil davnega leta 1957. 17. junija letos pa je začel z novo sezono. To kopalno sezono še toliko slovesneje, saj je zaključena večja prenova kopališča, ki je prinesla kar nekaj novosti. 17. junija se je odprlo kopališče, obratovalo bo vse do konca meseca avgusta, po vsej verjetnosti tudi v primeru lepega vremena, kopalne dni lahko pričakujemo tudi v mesecu septembru. Seveda več kot očitno je, da so naši kopalci, obiskovalci zelo navdušeni, kajti v letošnji sezoni je olimpijski bazen v celoti prenovljen. Popestritev je seveda še bistveno večja, kajti imamo ogrevano kopalno vodo, saj nam je v preteklih sezonih v primeru slabega vremena malce ponagajalo, saj so temperature kopalne vode padle, tako da v letošnji sezoni imamo konstantno temperaturo okrog 26-27 v velikem olimpijskem bazenu in pa nekje 28-30 stopinj v malem otroškem bazenu. Tako da seveda poleg celotne ponudbe lahko pričakujemo, da bo kaj pestro, vsekakor pa smo odvisni predvsem od vremenskih pogojev, kajti v letošnji sezoni se je začelo dokaj klavi, s popodanskimi plohami in nevihtami in na vse upamo vsi skupaj, da bo v prihodnje kaj boljše. Celjski bazen se nahaja ob obrežju reke Savinje v neposredni bližini mestnega središča. Kopalcem je na voljo več kot 1700 kvadratnih metrov vodnih površin, vključno s 50-metrskim bazenom za plavalce. V kompleks letnega kopališča spadata tudi urejeni igrišči za odbojko na mivki in košarkarsko igrišče, ki služi tudi ljubitelem malega nogometa. Tudi v letošnji sezoni bomo pripravili vrsto animacij tako za najmlajše kot tudi za vse ljubitelje športa, spuščanja po naših toboganih, tako da upamo na najboljše. Na celjskem bazenu pa tudi letos potekajo počitniška varstva. Ja, tako kot vsa leta poprej tudi v letošnjem letu na letnem kopališču Celje od 26. oziroma 25. junija pa vse do 17. avgusta organiziramo poletne počitniške aktivnosti. To je v bistvu varstvena počitnica za otroke, ki potekajo tedensko, se pravi od ponedeljka do petka, vse od 7. ure zjutraj do 16. ure popoldan, tako da odziv je vsako leto večji. Veseli smo, da z nami počinkuje vse več otrok, kateri so preživljali prosti čas tudi v lanskoletnih počitnicah, tako da vsekakor trudimo se, da se otroci z nami in v naši družbi počutijo kar najboljše. 60 let praznuje celjsko letno kopališče v tem letu in v sklop velike proslave bodo v petek 13. julija pripravili tudi veliko zabavo. V preteklem tednu bi mogla 60 obletnica potekati, pripravili smo vrsto zabavnih animacij, živo glasbo, se pravi pester program dogajanj s tem, da se bo ta dogajanja se bodo vrstila v petek, vse od 17. ure dalje, se pravi pripravili smo zabavne igre za najmlajše, za srednjo populacijo, starejšo populacijo, predstavitev plavalnih športov v Celju in pa seveda tudi živa glasba. Celjsko kopališče je v tej sezoni odprto vsak dan med tednom med 9. in 19. ter med vikendi med 9. in 20. uro. Na celjskem Starem gradu se je z muzikalom Veronika Deseniška zaključil prvi festival Celjski grad. Obiskovalci so na enem najlepših prizorišč daleč naokoli lahko spremljali visoko kakovosten program. Tako so lahko videli in slišali večer filmske glasbe, se udeležili kina pod zvezdami, prisluhnili znameniti Karmini Burani, za zaključek pa skozi muzikal znova podoživeli tragično zgodbo celjske grofice Veronike. Muzikal, ki je nastal po resnični zgodbi o ljubezni med Friderikom II. Celjskim in Veroniko Deseniško, je bilo moč videti tretjo sezono zapored. Sobotna izvedba je bila že 21. in obenem tudi zadnja letošnja.
ali so njegovi ustvarjalci letos morebiti uvedli kakšno spremembo? Sama predstava je že dolgo odlična in prav veliko sprememb ni bilo potrebnih. Tehnologija je 3D projekcij, se vsako leto v svetu izpopolni in vse te inovacije mi seveda uporabimo v naših predstavah. Zdaj pa zgodba in glasba sta vrhunski in ni nikakršnega razloga, da bi v to posegali. Kar se tiče organizacije nagrado, smo zelo veseli, da smo uspeli logistiko izboljšati, da smo uvedli sedežni red, ki obiskovalcem omogoča še več udobja, še več zaupanja v celostno doživetje. Zelo smo zadovoljni torej z uspehi do zdaj, ampak jaz verjamem, da je to kvečemo odlična popotnica za prihodnje sezone, ko bomo lahko na tem gradu v programskem, pa tudi v organizacijskem smislu dosegli še več. Zadnja predstava je minila v odličnih vremenskih razmerah, kar pa ne bi smel biti nujno pogoj, da bi obiskovalci odlašali svojo prisotnostjo. Vreme je vedno ena težavna spremenljivka v enačbah, ko se gre za organizacijo tovrstnih dogodkov. Ampak Veronika Deseniška tako in tako ni izvediva nikjer druge kot na tem gradu. Vse od režije, koreografije, scenografije in tehnologije je bilo narejeno posebej za to prizorišče, tudi oder smo zgradili posebej za to predstavo. Jaz upam, da bo skozi leta postalo, tako kot je v Avstriji, Nemčiji, v opernih teatrih to že, običajno, da se nekaj kapl ne ustrašimo. Naša ekipa dež preživi. Jaz upam, da bodo ljudje v prihodnosti izkazali še malenkost več razumevanja za take stvari kot do zdaj. Kako pa so pri enih od organizatorjev zadovoljni s prvim festivalom Celjski grad? Verjamem, da je cel festival en velik uspeh, da ponuja platformo za še večji razvoj, z obiskom smo zelo zadovoljni. Dodajmo, da je imela zadnja izvedba muzikala izjemno zanimivo popestritev. Med glavnim odmorom so namreč lahko obiskovalci spremljali prenos izvajanja 11 metrov na eni od tekem svetovnega nogometnega prvenstva. Dokaz, da kultura in šport le nista tako daleč vsak sebi. Tekmo Aluminij Celje pa se bo v petek 20. julija začelo novo nogometno državno prvenstvo. Celjani se na novo sezono v teh dneh pripravljajo doma, konec tedna pa so odigrali tudi tretjo pripravljalno tekmo. Potem, ko so na prvi visoko premagali mestnega tekmeca Šampion, na drugi pa remizirali s skopskim Vardarjem, so bili tokrat z 2:0 boljši od ukrajinskega prvoligaša Vorskle iz Poltave. Celjskim nogometašem je do prve tekme nove sezone državnega prvenstva ostalo še natanko 9 dni. Odštevanje se je že začelo. Imamo še dober teden do začetka prvenstva. Res je, nekako so hitro minile te priprave in sigurno, da mi komaj čakamo, da se začne zares. Čakata nas še ena ali dve tekmi pripravljalni in pač hočemo odigrati te tekme čim boljše in da gremo prvenstvo čim boljše pripravljene. Poletne priprave venomer veliko hitreje minejo kot zimske, ki so že tradicionalno veliko daljše. Ta poletna pauza je nekoliko krajša in tudi priprave so krajše, ampak sigurno, da mi si pač najbolj želimo igrati tekme in mogoče nam to nekako odgovarja, pač, da so priprave bolj krajše in da čim prej začnemo z tekmami. Celjani v zadnjih dneh pospešeno dvigujejo nivo igre v želi, da uvodno tekmo v Kidričevem pričakajo na želeni ravni. Pridno smo trenirali, še dober teden, tako sem rekel, do začetka, ampak sigurno, da tisti osnovni in glavni del smo že opravili in zdaj nekako počasi se pripravljamo na tisti teden pač pred tekmo prvenstveno in pač tisti ustaljen naš ritem. Prvi nasprotnik bo torej Aluminij, želja rumeno-modrih pa je jasna. Naše misli že počasi pač grejo proti tej tekmi z Aluminijem in sigurno, da bo naslednji teden še bolj podrobno se posvetili naslednjemu nasprotniku. Mi se bomo dobro pripravljeni, mislim, da smo tu dobro pripravljeni in gremo na zmago tako kot vedno, kot vsako tekmo in sigurno, da si želimo začeti prvenstvo z pozitivnim rezultatom. V drugem krogu bodo Celjani na stadionu z dežele gostili Gorico.
Po noči bodo padavine slabele in ponekod že tudi ponehale. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno. Občasno bo tu in tam še rahlo deževalo, popoldne in zvečer pa bo možna kakšna ploha ali nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 17, ob morju 20, najvišje dnevne od 21 do 25, na Primorskem do 27 stopinj Celzija. Zaradi krajevno močnejših nalivov lahko danes ponekod narastejo hudourniški vodotoki. V petek in v soboto pa bo dopoldne po večini sončno, sredi dneva in popoldne pa delno jasno spremenljivo oblačnostjo. Nastalo bo nekaj krajevnih ploh ali neviht, bo pa tudi nekoliko topleje. Toliko o naši današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili z nami. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.